Izkusite vrhunsko Sony tehnologijo in vizualno briljantnost mobitela Xperia Arc, ki bo ujel lepoto trenutka, vedno in povsod. Popolno doživetje zagotavlja operacijski sistem Android 2.3. Spoznajte pa tudi majhen in močan mobitel Xperia Mini. Kompaktnost z več kot 250 tisoč aplikacijami ter uživanje v visoki ločljivosti. Za vsak dan, za vsako dlan. Popolna Android izkušnja z vrhunskima mobiteloma Sony Ericsson že za 1 €. Mobitel.